Dobrodošli vsi, ki si vzamete čas za telesno dejavnost, gibanje, šport in posledično tudi za zdravje. Moj današnji gost pa Gašper Simčič, fitness trener. Lep pozdrav, Gašper. Pozdravljeni. Prvi gost tega podcasta, Rajmon Debevec, in malce prej sva načela temo, da sta imela tudi vi dva en zelo zanimiv kontakt. Kakšen? Hvala za vabilo. Ja, Rajmon, da sem imel priložnost celo trenirati, učiti lokostrelstva. To je bil tak lokostrelski piknik po olimpijadi in je bilo zelo zabavno. Ja, predvsem, ko so se pogovarjali o različnih tehnikah dihanja, merjenja, umirjanja, kar je pri njemu zelo pomembno. To je bilo leta 96, torej po Atlanti. Ja, to je bilo leta 96, dokaj že tega. Takrat še nisi vedel, da treniraš olimpijskega prvaka. V bistvu vedel sem, da je zelo poseben človek, ja, in da ve, kaj dela. Ampak nekaj je to tudi strela za samostrelom, je v bistvu lokostrelstvo vse malo bolj specifično, manj si vpet v orožje, tako da sem imela kar simpatično debata. Ja. Gašper, v fitness industriji deluje že 20 let, v tem času se je verjetno veliko spremenilo. Ogromno. Sploh kako smo gledali Slovenci na fitness centre, takrat kako gledamo na vadbe, ki jih izvajajo v fitness centrih danes. Če samo pomislim, da takrat v Sloveniji oziroma v Ljubljani, da vzamem z Ljubljano recimo za neko manjšo enoto, mislim, da je bilo 7-8 večjih fitness centrov, manjših studijev, gymov, tega sploh ni bilo, ampak kot se neko 7-8 komercialnih fitness centrov. Dan danes jih zdaj že iz glave lahko stresam 20 do 25, pa verjetno je še kakšen. Pa kot sem rekel, so nastajali tudi manjši džimi, butični, malo večji, studiji, pač oblika vadbe kontrolirane pod nadzorom nekega strokovnjaka. No in ti strokovnjaki, osebni trenerji, če razčistiva še to, so modna muha ali dejansko pomagajo? Jaz verjamem, da pomagajo. Definitivno pomagajo. Tudi od stranke, ali to verjame ali ne. Res je postala neka vrste modna muha, tudi nekaj organizacij se pojavili, ki usposablja. Zdaj, seveda, tako kot pri različnih avtošolah, tako kot pri različnih ljudeh, ki naredijo izpit za avto, so potem lahko čisto od njih odvisno od njihovega karakterja, kako to upoštevajo, ko postanejo vozniki, ko dobijo vozniško, je tudi v našem poklicu podobno. Seveda se potem s kilometrino pokaže, kdo najbolj vztraja, kdo se najbolj temu posveča. Tako da pač je človeški faktor tukaj zelo pomemben. In je tudi pomembno, kaj tisti, ki pride do osebnega trenerja, pravzaprav želi. Vedo, kaj želijo te stranke? Ne. Večinoma mislijo, da vejo. Ne? Res je tako, da pridejo in mislijo, da ko že plačajo trenerja, da so že pol dosegali. In tudi trenerji, ki se med sabo pogovarjamo, ugotavljamo, da večinoma nas na žalost najemajo zato, da ker smo tam. Se pravi, da ima človek občutek neke dolžnosti, da pride, ker drugače ne bi nič naredil. Ne toliko zaradi strokovnosti, tudi zaradi štetja, ne štejemo, ne? Ampak samo zato, da smo tam. Ja, pa ključa na svet za tiste, ki se odločijo za osebnega trenerja. Kaj kot je? Poklic. Tako. Ne biti na kratke proge. Se pravi, če se že za to odločijo, ker večinoma, ko se pogovarjam z ljudmi, ki usposabljajo to drugi panožne, oziroma druga pač zveze podjetja, ki to usposabljajo, kader strokovni, večinoma potem sploh ne dela v tej panogi. V bistvu se grejo učiti bolj zaradi sebe, da bojo vedeli sami zase, kaj ne delajo. Tisti, ki pa se odločijo biti neke vrste učitelji, vzgojitelji, terapevti, kakorkoli temu rečemo, pa ne to delajo na dolgi rok. Se pravi, ko začutijo, da jih to res interesira, ne začnejo razmišljati o 5-letnem, 10-letnem nekem načrtu, kje bodo čez 5 let, kje bodo čez 10 let, oziroma kakšne imajo motivacijske želje. Kaj pa na svet za stranke, če se odločijo za osebnega trenerja? Zakaj? Predvsem naj ne verjamajo vsemu, kar je napisano na internet. Tudi veliko strokovnega kadra, ki smo se seveda različni, marsikaj zapišejo zase na internetu, ni vse verjetno na prvo žogo, da se vse preveriti. Če si le iznedljiv, če si vedoželjen o nekom, se pa popolnoma strinjam, da mora biti neke vrste kemija, posebna, komunikacijska, med vadečim in trenerjem. Tako da razumem, da ljudje najemajo tazga trenerja, ki jim je simpatičen, ki jim je vizualno všeč, ki jim ima podobno energijo,
pa tudi pol prvem pogovoru, po prvem sestanku se hitro vidi, a se poklopta ali ne. Ampak naj bodo vse en mal rezervirani, naj vzamejo trenerje, ki so že nekaj časa na trgu. To ne pomeni, da te mladi trenerji nimajo priložnosti. Ampak dan danes ni več tega, da bi se nekdo učil, a ne, v smislu tega, da bi bil pripravnik. Ampak hoče že kar iz prve žoge imeti že svoj studio in vse to seveda ne gre čistko. Tako da ljudje naj pač pazijo, komu zaupajo svoje zdravje. Verjetno so na nek način referenca tudi rezultati. Kako hitro pa se da priti do rezultatov pri recimo preoblikovanju telesa, hujšanju? Tukaj sta dve malo nehvaležni temi. A ne? Kot prvo, rezultat na žalost večinoma odvisen vadečega, ne to kot trenerja. Se pravi, rezultat je odvisen od vadečega. Tako. Ja. Zato, ker trener je lahko, pa tudi če imate vsak dan trening, kar nimamo, večinoma imamo dvakrat do trikrat na teden, tudi če bi bil vsak dan trening pri trenerju, ima še vedno, recimo, da trening traja eno uro, ima še vedno dan 24 ur. Se pravi, 23 ur je brez nadzora trenerja. Sej trener mu poda vse smernice, ga nauči, ga usmerja, ga motivira, ampak vse je ta oseba potem 23 ur prepuščena samemu sebi, da se drži teh smernic, kar je pa najtežji. Se pravi, ni toliko odvisen trenerja rezultat, kot od vadečega. Zdaj, glede tega, kako hitro so pa neki rezultati. Rezultati so lahko totalno relativni. Lahko greva, govoriva o rehabilitaciji kolena, lahko je priprava na operacijo kolena, lahko je samo izguba maščobe, lahko je kombinacija obojega, marsike je lahko cilj. Veliko vadečih nas na začetku vpraša, koliko bom časa pa rabila do dosega nekega cilja. Ne? Spet malo nehvaležno, ker je lahko relativno, lahko zelo hiter. Če bi človek recimo natreniran v mlajših letih, bo hitreje dosegel. Odvisen od stanja in kje je ta cilj, ne? In koliko je pripravljen sistem lastnih vrednot prilagoditi temu, da bo dosegel ta cilj. In nič ne gre čez noč in poleg vadbe seveda na rezultat oziroma na cilj treba gledati celostno, se pravi tudi prehranjevanje, regeneracija, počitek. Spanje, ja, spanje, stres, dan danes je polno stresa, vse na okoli, seveda psihičnega stresa, ne toliko fizičnega. In seveda ta stres se da potem z premal hidracije, z premal prehranjevanja, kar nekaj časa vzdržovati, preden se telo zlomi. Zdaj je zelo popularna tema, recimo, ko ljudje pregorijo, ne, govorijo o tem, hvala Bogu, da o tem govorijo, ampak temu se da vse izogniti z nekim pametnim pristopom. Pri meni, kot si že rekla, 20 let to delam, pri meni trenirajo že nekaj let, tudi več 10 let, se pravi več kot 10 let, trenirajo ljudje, ki so na vodilnih položajih in kljub temu, da imajo ogromno stresa, izgorenosti, vzdržujejo za treningom, rednim treningom, ne prenapornim, s primerno prehrano, primerno hidracijo in tudi z odmori med recimo treningi, se pravi, da si vsake toliko časa vzame kakšen teden, dva odklop od treningov. S tem dosežejo, da njihova izgorenost ne pride do te stopne, da bi jih pregrela. Ne? Se pravi, ustrajajo in so sposobni se zoprstaviti s tem stresom. Se pravi, tudi pravilno odmerjena aktivnost je zelo pomembna. Tudi aktivnost je v bistvu neke vrste stres. Je to fizičen stres, ampak je stres za telo. Veliko krat tudi srečamo ljudi, ki so premotivirani, mogoče pač poslušalci ne bodo imeli tega občutka, ker večina ni motiviranih, ampak so tudi premotivirani in jih je treba bremzati, kar je dost naporno, ker vsi vidijo trenerja v vlogi motivatorja, ne pa nekoga, ki bi zaviral. Ne? Zdaj, če pač tazga človeka je treba res pripraviti do tega, da je manj več, to je dosti težko, ja, mu dopovedati. Ja, verjetno je težko dopovedati tudi, da je več bolje, namreč spanca. Jaz se pri spancu večina ljudi nima probleme, bolj je problem, da ta spanec kakovosten. Tako, no. Je v bistvu dosti neraziskano še področje. Definitivno velja, da smo si ljudje različni. Nekateri potrebujejo mogoče samo 5-6 ur spanca, nekateri 10. Je pa to lahko hiter nek izgovor. Ljudje smo zelo nagnjeni k subjektivnim lastnim prepričanjem. Za ta spanska kakovost pa pomeni, da si preden zaspimo, da si vzamemo čas, da se možgani odklopijo, da nimamo prežganih kakršnih elektronskih naprav, se pravi televizije, telefona, računalnikov in da se res pripravimo na spanje. Lahko je tudi branje knjige kot neko mestno stopno med telefonom, rečemo pa spanjama. Ne? Ampak ne bo ta spanc res kakovosten, čim bolj. Omenil si stres.
da je tudi sama dejavnost lahko stres. Za fitness centre pa je nekakšen stres, zdaj tudi ta korona situacija, kar nekaj novih izzivov je lahko na tem področju, seveda za tistega, ki jih vidi. Kako se bo zapeljala ta industrija? V bistvu gre za itak globalni problem, ne samo lokalni. Všeč mi je, ker smo Slovenci zelo iznajdljivi, kot mehan narod se znamo hitro prilagajati, kar včasih ni glih prednost, ampak recimo, da bo v tem primeru naša prednost. Seveda so ukrepi, ki jih sprejema vlada, verjamem pač v zaščito cele nacije, se mora pa lokalno seveda vsak podjetnik ali menedžer, ki vodi tak center, odločiti, kaj lahko ukrene, da bo varno in za posel in za ljudi. Že od nekdaj skrbimo v vseh centrih za čistočo, se pravi redno čiščenje prostorov, redna dezinfekcija, pa pa tač apeliramo na posameznike, ki ne obiskujejo centre, da si umivajo roke, da skrbijo za neko razdaljo. Me ni strah, ker kot vem, kakšnih hujših večjih izbruhov okužb v fitness centrih ni bilo v Sloveniji in tudi ne pričakujem, da bodo, ker so standardi zelo visoki. In ti standardi so bili torej že pred korono. Absolutno, seveda. Morda kakšen izziv oziroma sprememba, trend, ki ga je vendarle narekovala ta korona situacija, morda vadba na daljavo. To sem opazila v zadnjem obdobju, veliko tega je. Tisti trenerji, ki smo bili, ki smo bili zelo pozno na internetu in se pozno vključili v te, smo malo zamudili v te trende online vadbe, smo malo zamudili ta vlak. Pač predvsem zaradi priprav in koncept je dosti drugačen kot v živo, ampak ja, ampak veliko stvari se seli na internet, kaj lahko tudi prednost na neko nadaljavo, da se pravi, da nekdo v Maribor lahko najame trenerja v Ljubljani in obratno, kar ne vidim nič slabega odpade v tem. Odpade prevoz, ne? Tudi. Odpade prevoz, dobro, sej redko, da kdo iz Maribora najame trenere za osebno. Tako, ampak tudi, če imaš fitness center 10 minut stran od doma, je še vseeno prednost. Zdaj, ko je bila karantena, takrat je bila edina možnost online. Ne? Zdaj, treneri smo se takrat sicer posvečali samo s svojim aktualnim strankam. Tisti treneri, ki so bili že prej prisotni z online trenerstvi, so seveda lahko marketinško dostopali tudi v širše množice in je bila to za njih gromozanska prednost, so se znajdeli, hvala Bogu. Mi ostali, ki tega nismo imeli takrat, pa smo v bistvu se posvečali svojim strankam in pošiljali programe. Oni so nam pošiljali videoposnetke izvajanja vaj. Tako da ja, prilagoditi se treba, ne, tako kot v vseh panogah, edina stalnica so spremembe. Pa vseeno je na nek način treba ločiti zrno od plevela. Kako prepoznati, kdo je pravi strokovnjak, kdo lahko dejansko koristi, pomaga, kdo pa je tisti, ki je le izkoristil to priložnost in zasijal v pravem trenutku na pravem kraju, pa morda vendarle ne želi dobro oziroma dejansko ne deluje dobro. Kot prvo prepričan sem, da vsi, ki imajo licenco, delujejo v duhu, da želijo dobro za stranko. Ne? Ne bi tle niti pomislil, da kdo izkoriščevalski bi delal nekaj samo zaradi denarja in da bi to izključno njegovo vodilo. Ker konc koncu, tudi če bi to delal, si želi stranko zadržati, se pravi, ne poškodvati in reči temu se dobrikati na ta način tudi s treningi, da je prilagodi treninge strankam njenim željam oziroma nekim idejam, ki jih imajo včasih naši vadeči, pač malo bolj posebne, ki odstopajo od cilja, ne? Da zna to prilagoditi. Ne? Se pravi, če govorimo o trenerjih, mislim, da se je zdaj že kar dosti kristaliziralo na slovenski sceni, fitness sceni, da res dejansko delujejo ljudje, ki imajo licence. Seveda, licenčni programi so različni. Ljudje, kot sem omenil, smo tudi karakterno različni in znamo iz tega izluščiti boljše, bom rekel, več ali manj. Pa tako, kot kar dan danes velja, ves čas se učimo. Ne? Se pravi, bi se mogli ves čas iti s trendi, gledati, kaj se dela v tujini, se pogovarjati trenerje med sabo, kar malo pogrešam, čeprav mi te starejši se dosti pogovarjamo med sabo, ne, po stažu starejši trenerji in nimamo kakšnih velikih skrivnosti, kaj je dober, kaj ni dober, zakaj ja, zakaj ne. Tako da, zdaj, kako to ljudje izločati, ne, mislim, da izluščijo, ne,
Kot sem rekel, na internetu obstaja opcija, da preverijo, ali ima ta oseba licenco ali ne, ali samo trdi, da jo ima. Se pravi, to je še vedno na strani stranke, da sama preveri. Ja, ja, ja. Ker sicer obstajajo inšpekcijski nadzori v Sloveniji, vendar je inšpektorjev premal, delujejo samo na principu prijav, pa še potem so v bistvu običajno opozorila in zahtevek, da pač ta subjekt naredi nekaj na tem. Pol običajno, kot sem jaz seznanjen, v bistvu se te ljudje prijavijo na nek tečaj, ne, kjerkoli panog, zveze, in je to že inšpektorju dovolj kot dokaz, da dela na tem, da bo, ne, kar se da ni dovolj, Bogu bi počakati, da ta oseba res naredi ta certifikat. Ampak se pravim, ne bi delali na dolgi rok in potem tudi ta kader ne bi čim več vlagal v svoje usposabljanja. Se pravi, ali da kupuje literaturo, hodi na seminarje, online seminarje, karkoli. Tako da. Kako pa je pravzaprav z izobraževanjem tega strokovnega kadra? Je to enotno izobraževanje, se trenerji izobražujejo v Sloveniji, imajo to možnost, gredo tudi v tujino? Nekateri trenerji gredo tudi v tujino. V Sloveniji je kar nekaj opcij, da se usposabljajo. Nažalost ni poenotenega sistema, pa potem samo izvajalci, da bi izvajali to, se pravi, da bi bili licencirani izvajalci. Zdaj, z letom 2018 je zakon o športu spremenil. Vse je zdaj v domeni Olimpijskega komiteja. Nažalost pa še vedno pri zvezah čakamo neka, bom rekel, bolj natančna navodila, kako in kaj, kaj smemo, kaj ne smemo. Tako da zaenkrat nekateri usposabljajo online, nekateri usposabljajo v živo, tako da kaj je razlika, kaj ima večjo težo, seveda gre, tako kot trenerstvo, večinoma dan danes po svetu panoge bolj na internet, nadaljavo se dogajajo zadeve, je pa potem problem nadzora, ne, se pravi recimo izpita, koliko je dejansko tak izpit lahko nadzorovan, da ga res oseba sama upravi, brez pomoči. To pa ne bi Olimpijski komite določal s podelitvijo, bom rekel, zaupanja, kdo ne izvaja usposabljanje. Torej, kaj smejo, česa ne smejo osebni trenerji, ne bi se nekako vedelo, ampak imamo pa v družbi tudi influencerje, ki na nek način skozi sebe prodajajo morda tudi kaj škodljivega. V bistvu v naši panogi osebnega trenerstva marketing je, koliko si prepoznaven. Na ta način dobiš največ strank. Zdaj, teh influencerskih prijemov so se mlajši dosti dobro lotili. Nič novega nam povedal, če je recimo ženska bolj zaželena kot nek influencerski, vizuelni tip osebe, ki bi jo ljudje sledili. Ženske bojo rajše sledile ženski, nekateri moški bojo pa ženske sledili mogoče zaradi nekih svojih osebnih razlogov. In tudi podjetja, ki najemajo trenerje kot neke promotorje ali ambasadorje, jih čisto nič ne zanima, ali ima ta oseba licenco, koliko časa izvaja, ali je ta vadba, ali je ta vadba kakovostna ali ni, ampak gledajo samo, koliko imajo sledilcev, se pravi doseg. Dan danes živimo žal v takem svetu, tako je. Mi se moramo temu prilagoditi. Kako pa ljudje to dojemajo, ker če ti nekdo všečen, še ne pomeni, da je strokoven in obratno. Seveda idealna kombinacija obojega. Ne? Ampak, no in kaj je tebe najbolj zmotilo pri teh influencerjih? Morda kakšne konkretne vaje, ki so zares zdravstveno škodljive? Ker ljudje nažalost še vedno enačijo, da če je nekdo gledan, opazovan, da ima veliko publike, da je avtomatično kredibilen. Ni vedno tako. In kot strokovnjak, kot vidiš izvedbe, ki jih ta oseba izvede ali pa kaj govori, kako napoti stranko, kakšen pedagoški pristop ima, si kar dosti pogosto, bom rekel, kar šokiran in tudi razočaran. Ljudje seveda ne morejo vedeti, kaj je prav in kaj je narobe, in težko presodijo, da nek trener ali trenerka, ko prikazuje neko vajo ali v nej govori, da zelo napačno podaja podatke, ne? Ali pa ne poudarja tiste stvari, ki bi jih mogla poudarjati, ker predvsem varnost je na prvem mestu.
Je to pač nažalost, kot sem rekel, ne, taka oseba mora biti pomankljivo oblečena na videu, mora biti všeč na načinu govora, lep obraz, lepo izklesano telo in je narejeno, rečemo, 80% posla. Kaj pa tista hita zadnica? Ja, sej, ki je problem. Zadnica oziroma gluteus maximus kot največji del tega je zelo pomembna mišica. Pa ne zato, ker sedimo na nej, ampak ker je dobesedno vmesni člen med stabilizatorji trupa in nogami. Dan danes, kot sem že omenil, je zelo malo fizičnega dela. Večinoma preživimo, če že kaj obremenjujemo na telesu, so to noge. Zgornji del, sploh pri ženskah, je zelo šibak, pri moških tudi vsako leto opažamo, da je moč v rokah, ramenskem obroču zelo šibka. In zdaj zadnica povezuje te dva, bom rekel, člena, ne, zgornji in spodnji del trupa in je zelo pomembna, se strinjam. Nažalost pa nekateri tu influencerji, recimo, ki imajo svoje, za enkrat če, reality šove, so trend zadnice naredili nekaj posebnega, ki nima veze z mišico. Mišica je živo tkivo, ki ga moramo krepiti, da ostane živo, rečemo, ne? Ne maščoba. Tiste zadnice nimajo veze z močjo. Tiste zadnice so zelo obložene. In gre samo dejansko za nek estetski trend. Za primerjavo, da dam, obstaja določeno pleme v Afriki in tudi nek določen populacija v Aziji, kjer je trend, da ženske nosijo obroč okoli vratu. Vsi poznamo to, videli smo že slike, več obročev, ko ima, daljši je vrat. To je seveda zelo, ko bom rekel, sporno strani zdravja za to osebo, ampak je pri njih to nek modni trend, ki traja že nekaj, bom rekel, stoletij. Nima, se pravi, eno z drugim nima veze. Ne? Eno je estetika, eno je zdravje. In isto je tukaj. Ne? To gre v bistvu samo, če govoriva spet o zadnici, gre samo za nakopičeno neko maščobo. Zdaj, velikrat se poslužujejo tudi estetskih posegov z obrizgavanjem ali umetnih stvari, ali svinske maščobe, ali iz maščobe iz drugih delov telesa lastnih. Ne? Gre samo za estetiko, nič drugega. Kaj pa sam položaj telesa? Gre tudi za ortopedske težave? Lahko, lahko gre tudi, seveda. Zdaj, pri zadnici niti ne, toliko recimo lahko moti pri hoji, pri sedenju, da ni vzravnano, da se prenaša težišče in potem se to ponavljajoče gibi, a ne, in vplivajo na hrbtenico. Ker tisto, kar pogosto delamo, se potem tudi pozna na skeletu. Tako da, dobro, pri zadnici niti ni toliko problemov, mogoče bi bili kje drugje, recimo, če bi bile prekomerno velike prsi trenta, ne, to pa zelo hitro vpliva na hrbtenico, ker je le težišče više. Skratka, treba je biti previden tudi pri teh zadevah. Zdaj, modnih trendov, a ne, estetskih, je težko napovedovati jih in, bom rekel, zabremzati ali karkoli. Ne. Kam bo šel svet zaradi nekega estetskega razloga, je težko reči. Ljudje pa smo pač nagnjeni temu, da ne razmišljamo o varnosti, ker varnost je na dolgo progo v bistvu nek pokazatelj napredka, medtem ko je pa neki tisti trenutek, kaj narediš, zelo pomembno, se pravi, neko instant zadeva je bolj pomembna, kot pa neka navada. Ne. Mi smo pa tudi zato, da opozarjamo, da je pretiravanje vendarle škodljivo. V vsakem primeru, vsako tako tudi pri prehrani, tudi pri vodi. Ne? Vedno trenerji opozarjamo ljudi, da naj več pijejo vode, ker večina je dehidriranih ljudi. Ampak seveda tudi preveč vode naenkrat ali v celom dnevu je lahko tudi problem. Se zelo težko do tega pridati. Ne? Ampak vsem seveda vsaka skrajnost vodi v nek rezultat, ki ni zaželen. Gašper, deva za konec še osebna športna rekreacija oziroma osebna telesna dejavnost. Kako dejaven si, kako skrbiš za zdrav duh v zdravem telesu? Slediš trendom na področju fitness industrije? Preizkušiš morda tudi sam? Zdaj, trendom sledim, preizkušam jih zelo malo za tega, ker večina trendov je res na kratki rok in so v bistvu samo poskus neke industrije, da bi nekaj upeljala. Tako kot recimo Zumba, ne? Če so vsi se spomnijo Zumbe, je bila blazno popularna v štartu. Zdaj pa mislim, da redko kjer center sploh še izvaja Zumbo v Ljubljani.
včasih se pa prostora ni dal dobiti. To je tipičen primer neke trendovske, zdaj pa mogoče salsa veliko bolj popularna, kot je bila takrat, pa je že takrat obstajala. Ne? Tako da zdaj vsako od teh trendov preskušati je seveda se ne da. Ne? Tudi prvič nismo vsi za ples, tako. Smo mogoče za kakšno drugo vrsto vadbe, ne? Ali je to moč, ali neki metaboličnega. Marsikaj sprobamo seveda, ampak dejansko, hvala Bogu, imamo knjige. Uh-huh. V knjigah se hitro naučiš, da ni treba glih vse sprobati, da bi vedel, kako deluje. Se pa strinjam, da če hodita teorija in praksa v roko v roki, uh-huh. najboljši rezultat. Najboljši rezultat. In kar predajaš naprej strankam, praktično tudi veš iz svojih izkušenj. Absolutno, da pač probaš najprej, da vidiš, ampak ne smemo izhajati iz lastnih predpričanj, ker vsaka stranka je drugačna. Tako. Lahko da je vaja najboljša vaja na svetu, pa je lahko nekomu škodljiva. Lahko je vaja zelo dobra zame, pa je lahko zate škodljiva. Uh-huh. Tako da vedno treba prilagajati koncept vedečemu. In trener mora iz tega izhajati, se pravi iz tega, kaj je, bom rekel, in želja vedečega in kaj on sam kot strokovnjak oceni, da potrebuje, pa se mogoče niti ne zaveda in da to zapelje v nek lep paket končnega presenečenja z rezultatom. Tako da treneri smo velikrat kar terapevti, psihoterapevti dobesedno, ker je to velikrat problema, ne, zapelati. Ampak ja, treba jim je povedati, da mogoče trend, ki ga vidijo na Instagramu, ni za njih ali pa sploh ni za kogarkoli, ker je nevaran dobesedno. Ne? Vedno se nagibamo k varnosti, na prvem mestu mora biti varnost. Tako je. Gašper, midva sva zapeljala tale paket pogovora do konca. Hvala za obisk. Hvala za vabilo. Za nasvete, koristni so vedno in povsod. Hvala pa tudi vam za vašo družbo. Ostanite zdravi in razgibani, poskrbite za zdrav duh v zdravem telesu ali po moje, za um.